Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji Med zvokom in glasbo. V tokratni oddaji se bomo pobliže spoznali sodobno umetnostno glasbo. Da pa se približamo tej tematike, pa si poglejmo kratek prispevek o njej. Resna glasba je poslušalcem in plačnikom, ne pozabimo, da so si jo nekdaj lahko privoščili le plemiči, dolga stoletja ponujala estetski užitek, ugodje, občudovanje avtorjevih in izvajalčevih spretnosti in dokaz, da so boljši in bogatejši od tistega plemiča čez hrib. Glasbeni slogi so se spreminjali, preko slogov Bacha in Mozarta do Brahmsa ter Rachmaninova. Veliko obdobij, vsako z bolj ali manj definiranimi lastnostmi in slogi. Nato pa je prišla druga svetovna vojna in po njej pravi razcvet glasbe. Pričelo se je obdobje velikih sprememb z novimi stilnimi usmeritvami skladateljev. Kadar se srečamo z besedami sodobna umetnostna glasba, prevečkrat brez pravega razloga naletimo na negativen odziv, večinoma zaradi predstav o abstraktnosti njenega glasbenega jezika. Umetnostna? Ne, pojma nimam. Nekatere stvari so fantastične, nekatere stvari so pa malo manj fantastične. Da ne bi rekla točno tako, kaj mislim. Ja, v bistvu zdaj ne vem, naj pomislim na to, da kot sodobna umetnostna glasba, kot nekaj, kar se zdaj vrti v medijih in to, kar je pač, kar nekako bi bilo najbolj pravilno, da poslušajo mladi. Ali pa ne vem, kot če pa upoštevam ta pridevnik umetnostna, se mi pa zdi, da pač kot bolj, da pomislim bolj na klasiko. Da so neki šumi tam, neki, ne vem, vzkliki ali pa ne vem, vriščanje, krščanje in ne vem kakšne druge pomoči različnih, ne vem, če bi rekli inštrumentov ali česarkoli, mislim, da to ni zame. Mislim, da rajši ostanem tam pri romantiki ali pa klasicizmu. Ob vprašanju, kam gre razvoj glasbe, je John Cage, ameriški avantgardist 20. stoletja, uporabil prispodobo delte in dejal, navajam, glasba ne oblikuje mainstreama, ampak se deli na več različnih tokov. Konec navedka. Resnica o sodobni umetnostni glasbi je ta, da se je nikakor ne da v celoti zajeti, kaj šele ovršti. Razteza se od glasbe, ki se skuša približati ljudem in osvetljuje sociološke problematike, do navidezno oddaljenih, matematično grajenih kompozicij. Od tonalnih in izrazito harmonsko bogatih do povsem atonalnih skladb, ki poudarka ne dajajo na inštrumentu ali glasu, temveč v različnih zvočnih efektih, ki jih izvajalci sproducirajo z inštrumentom ali brez njega. Pomembno je, da je sodobna umetnostna glasba tudi vse bolj vizualna. Ni pomembno le, kar slišimo, temveč tudi tisto, kar vidimo. Ključni festivali, ki to glasbo že vrsto let predstavljajo slovenski publiki, so festival Slowind, Predihano in Noč slovenskih skladateljev. Gostimo muzikologa Leona Stefanijo, pozdravljeni. Pozdravljeni. Dirigentko Jerico Gregorc-Bukovec, pozdravljena. Pozdravljena. In skladateljico Bojano Šalič-Podešo, pozdravljena. Pozdravljeni. Leon, kako bi po vaše definirali sodobno umetnostno glasbo? Težko vprašanje, ampak zelo poenostavljeno rečeno, razvoj v zadnjem stoletju hodi nekje po dveh tirnicah. Po eni strani si skladatelji željo po čim večji izraznosti, iščejo vedno bogatejša izrazila. Sam zvok postane glasbeno izrazilo in praktično ni zvoka, ki ga do danes skladatelji ne bi vključili v svoje skladbe. Po drugi plati gre pa dogodek v eno drugo smer. Torej, vse glasbeni dogodek poskuša biti zanimiv, privlačen, pritegniti čim več občinstva. In zato se vrsta skladateljev nekako navezuje na preteklost, se navezuje na tiste klasične, tradicionalne, zelo običajne glasbene postopke. Umetnostna glasba, sodobna umetnostna glasba povezuje oboje. In tu je cela vrsta skladateljev, cela vrsta glasb, ki je nekako označena s tem pojmom, umetnostna ali klasična ali resna ali umetelna, kakorkoli pač že to poimenujemo.
Jerica, kako bi po vašem mnenju opisala lastnosti te glasbe iz izvajalske plati? Tule, kot smo že prej slišali v prispevku, je razlika, kako partituro dobiš. Določeni skladatelji, ki zdaj pišejo, se zelo držijo, ne vem, nekih, bi jaz rekla, da je veliko not prisotnih v partituri, medtem ko nekatere partiture pa res jih zaslediš, da skoraj ni več not, pa je vse drugo noter. Tam pa je seveda najprej, da dobiš partituro, da se mogoče celo tega malo ustrašiš na začetku, ampak da se potem res z resnim pristopom sedeš dol in se potopiš. Meni je to najbolj zanimivo v to, kar ti skladatelj poskuša povedati. In še to je zdaj pri tej sodobni glasbi, če je le mogoče stik s skladateljem in da nastane ta, tako jaz rečem, triangel, se pravi skladatelj, dirigent in v mojem primeru zbor ali pa določeni inštrumenti, in da iz tega ven pol dobimo eno krasno skladbo, ne? In Bojana, kako skladatelj danes, kaj razmišlja, ko ustvarja? No, pač lahko povem recimo, kaj jaz razmišljam, ne? Ker tukaj, kot je že Leon povedal, imamo cel diapazon različnih pristopov in tudi cel diapazon različnih manifestacij, ne? Se pravi, na kakšne načine živi ta nova glasba, ki ni več samo tisti ustaljeni, recimo v koncertni hiši, na klasičnem koncertnem dogodku, ne? In tudi se zelo prepletajo mediji med sabo. Osebno zelo rada posegam tudi na druga področja in gledam umetnost kot eno samo. Ne maram več samo ozko omejiti, kaj je glasba. Jaz sem pač izobražena glasbenica, ampak nočem, da me to omejuje v tem smislu, da ne bi smela koristiti cele umetnosti, a ne kot izrazno sredstvo v nekih okvirih, ki si jih sama zadam, ne? Se pravi, ki niso neki formalni, ampak se pravi, iščem izrazna sredstva, ki bojo udejanjila mojo umetniško idejo, ne? Tako da zame tukaj je pomembna predvsem svoboda. Čim večja svoboda razmišljanja, fleksibilnost, a ne? Mi dobimo veliko neke formalne izobrazbe, a ne? Nekih formalnih postopkov, recimo tako kot se učiš pri harmoniji, pač pretežno najprej tečne harmonije in potem odrineš od tega proč in iščeš svoje svetove, ne? Pa ne samo od tečne, ampak tudi vse kompozicijske tehnike 20. stoletja, to je zelo obsežno morje izraznih sredstev, ampak še zmeraj iščeš svoj izraz, a ne? To je pač zame. Poglejmo si prispevek ameriškega dirigenta Stevena Loya, ki že vrsto let v Sloveniji deluje na tem področju. My name is Stephen Loy. I am a conductor in Slovenia, working mainly in the field of contemporary music. The first thing that's important with working with a contemporary ensemble is just that the music is so much harder than what the musicians usually play. For a musician who plays in the orchestra every day, the music is difficult, but not so difficult that they have to spend weeks and weeks practicing it. Most contemporary music is technically very challenging for the player, so they have to invest much more time to learn their part. There's three reasons why I think people might find it difficult to come closer to contemporary music. The first reason is because it doesn't sound like the music that they already know and listen to every day. So if they listen to the radio, Val 202 or something, contemporary music can sound dissonant and noisy and confusing, and sometimes the textures are very, very thick. It's hard to follow what's going on. Part of that is an education issue. So if you tell people what to listen for, what's valuable in the music, then they might respond to it.
Contemporary music takes an awful, or it requires an awful lot of attention from the listener. It's not something that you can listen to when you're in the bathtub, for example, or when you're washing dishes or something like that. It's music that demands your full attention. It demands your concentration. You have to follow what's going on. But the good thing about it is that, like any other great relationship, whatever you put into it, you also get back out of it. So if you put more concentration into it, you're almost always guaranteed to get quite a lot back out of the music. Because the music is so hard to come close to and harder to listen to and requires more from the player and requires more from the listener, it kind of has this reputation as being something that's hard to come close to. So people stay away from it for that very reason. They see the name of a composer that they don't know on the program and they say, oh gosh, that contemporary music. Bojana, kako bi komentirali ta slišan posnetek? Kako se slovenska publika recimo odziva na to težkost, ki je značilnost te glasbe? Na težkost in slovenska publika. Ja, zdaj, teža je seveda zelo subjektivna, ne? Mi smo poslušalci glede na naše ozadje, se pravi, in glede na naše glasbeno znanje in glede na okolje, iz katerega izhajamo in mnogih teh socioloških vidikov. Jaz rada gledam kot občinstvo recimo otroke, oni so strašno odprti in če imaš delavnico z otroki in jih povabiš k temu, da so za hip ustvarjalci, so krasni glasbeniki, krasni umetniki, zelo odprti, zelo izrazni in potem so tudi to strastni poslušalci, potem drugače poslušajo. In tu mislim, da nima smisla zdaj kritizirati, kdo posluša ali kdo ne posluša sodobno glasbo, temveč se je treba bolj osredotočiti na to, na kak način se podaja naprej novo glasbo. Tukaj še zmeraj vidim veliko neizkoriščenih možnosti, kajti naravno je, da se ljudje, človek, da se oklepa starega, znanega in za poseganje po novem rabimo malček več poguma in drznosti. To pa pomeni tudi potem v bistvu generacijsko iti naprej, ne dovoliti, da moji lastni predsodki preidejo tudi na mlajšo generacijo. Se pravi, vsak pri sebi bi moral zelo jasno pogledati in počistiti, ali imam predsodek in ali ga posredujem naprej mlajši generaciji. Kajti mislim, da smo odgovorni, da dovolimo ljudem okrog sebe, mlademu rodu recimo, da v polnosti doživi glasbeni svet. Torej, poglejmo si, kako se na to glasbo odzivajo ustvarjalci in naključni anketiranci z ulice. Pri sodobni glasbi je ponavadi tako, da na začetku moraš vložiti precej več časa. Se pravi, če so neke komplicirane partiture, je časovni vložek na začetku mnogo večji kot pri enem Mozartu ali pa Bachu ali pa pri romantiki, ki jo lahko tako rekoč prebereš z lista. Na srednji glasbeni sem sodobno glasbo dojemala kot nekaj neposebenega, nezanimivega. Zdaj, odkar sem pa na akademiji, sem pa tudi bolj prišla v stik z njo. Recimo moja najboljša prijateljica šla na kompozicijo in tudi pri svojem profesorju piše dosti sodobno, atonalitetno in atonalno glasbo. In sem pač prek nje prišla malo bolj v stik in sem ugotovila, da po svoje ni toliko napačna, ampak seveda mene še bolj klasična. Ja, na začetku je zelo težko. Jaz priznam, da to ne ločim. V partituri, takoj ko vidim note, težko. Potem pa pač, ko igraš, vidiš, da nekatere stvari so res na pravem mestu, nekatere pa ne najbolj. Je pa res, da vseh, tudi v preteklosti je bilo to podobno. Moje mnenje je zelo tako različno, odvisno od trenutka pa od skladbe, ki jo igram. Veliko sem igrala na orglah sodobne glasbe, ampak tako pa, da bi se mi zdaj res usedla v srce, pa se mi ni. Ponavadi ne hodim
Se pa večkrat zgodi, da je kakšna taka točka pač umeščena v program, recimo, pa jo nekako sprejmem, no, tako bom rekla, ampak da bi pa šla prav na koncert sodobne glasbe, zaradi tega, ker bi si jaz to želela, pa ker bi me zelo zanimalo, to pa ponavadi ne, razen če je kakšen kolega ali pa tako, potem se grem to poslušati, ja. Se mi zdi, da čas bo pokazal, kar je tudi že v preteklosti, da bo čas pokazal, katera ta dela, sodobna dela so tako kvalitetna, da bodo preživela vihre časa in se pravi različne generacije avtorjev, ki še prihajajo. Podpiram vse sodobne skladatelje. Ne vem, meni recimo je sodobna glasba dokaj težko poslušljiva, ampak ne vem, se najdejo določene skladbe, ki so pa res, ne vem, zelo zanimive, da imajo res kaj takega novega, da te pritegne. Tako da, ja. Na kakšen način se sodobna umetnostna glasba manifestira in kje vidiš njen razvoj v prihodnosti? Mislim, da je sodobna glasba, kot so že prejle povedali nekateri, v bistvu eden od splošnih pojavov kulture. Tu bi zelo rad potrdil to, kar je rekla Bojana. Otroci pred vstopom v šolo, in to je zelo zgovoren podatek, so izredno privrženi vsaki glasbi, torej sodobni sploh, ki je zelo izrazna lahko. In šele vstop v šoli, torej šola nekje do 4. razreda, dobimo pravzaprav poslušalstvo, ki ima izredno veliko predsodkov. Tu je pomen tega kulturnega okolja, v katerem živimo, neizmeren in lahko naredi čudeže v dobro in v slabo smer. Življenje sodobne glasbe je kot življenje vsake umetnosti, odvisno od okolja, v katerem živi. In tu lahko, mislim, da vsak na svojem področju zelo veliko naredi, da ta glasba, ki terja dejansko včasih zelo veliko koncentracije. Včasih je pa neverjetno preprosta in zlahka dojemljiva, da je ta glasba čim bolj prisotna in da se o njej govori brez predsodkov. Sedaj pa prisluhnimo glasbeni točki. Skladbo Meditation bo izvedla Una Košir.
Hočem reči, da umetnost zahteva, vsaka umetnost zahteva aktivno dojemanje. Če hočeš ti umetnost razumeti, se moraš z njo ukvarjati. Ne? Umetnost ni nekaj, kar ti sam pogledaš in rečeš, o, kako je lepo. Ne? Mislim, tudi če eno sliko opaziš, rečeš, o, kako je lepo. Ne? Ti si dojel mogoče eno površino, čisto en detajl, nek površinski nivo nečesa, nisi se pa sploh poglobil in sploh ne veš, kaj vse to zadaj je in kaj in kako. Ne? Da v glasbi ne govorimo, kaj je glasba? Glasba je akustično dogajanje v času in takrat, ko je cela umetniška stvar, kompozicija, ne, v celoti predstavljena, je ni več. V tistem trenutku, ko je v celoti predstavljena, se je končala in je ni več. Ne. To je recimo z percepcijo pravzaprav neverjetni fenomen. Ne, ti bereš knjigo, jo lahko spet prebereš, črke so ostaje napisane, sliko gledaš, jo lahko počuduješ vsak dan, če greš mimo. Glasbo seveda lahko poslušaš spet, ne, ampak recimo včasih, ko ni bilo še vseh teh medijev, kjer bi lahko reproduciral in to, si mogoče slišal eno stvar enkrat v življenju, ampak ko si jo dojel, če si jo dojel, je ni bilo več. Ne. Ker dokler je še bila, je nisi mogel dojeti, ker še ni bila do konca. Ne. Je zelo zanimiv fenomen, kako sploh percepiramo lahko glasbo, ne, kot eno abstraktno umetnost. Torej, slišali smo skladatelja, profesorja Uroša Rojka. Jarica, kako bi povedali, kako bi nam orisali specifike koncertnega življenja? Zdaj, recimo, jaz sem v tem času, kar sem tu delala, je bilo to koncertno življenje, ki je vezano na sodobno glasbo, predvsem vezano bolj ali manj na te razne festivale. In potem se jih včasih lotevajo seveda tudi orkestri in tudi včasih zbori, s tem, da moram reči, da tam mogoče malo bolj z neko omejeno sodobno govorico, kakor jaz doživljam to trenutno. In o primerjavi tega področja v glasbi s filmom je spregovoril Marcel Štefančič. V 19. stoletju je vsa umetnost stremela k glasbi, ne, kot je rekel William Peter. V 20. stoletju je pa začela vsa umetnost stremeti k filmu. Ne. Vsa umetnost je začela imitirati film, skušala je biti film. Ne. Zdaj, film in glasba sta bila potem v 20. stoletju in še vedno sta bila pravzaprav antagonista, s tem, da si je skušal film kot ta, k kateremu je vse stremelo, pač podrediti glasbo. Ne. Glasba, filmska glasba je pa prevzela vlogo nekdanje klasične glasbe. Ne. Zato tudi ni naključje vse te veliki simfonični soundtracki, s katerimi je blestel klasični Hollywood, ne, so bili pravzaprav nadaljevanja klasične glasbe 19. 18. stoletja. Zato tudi Viktor Young, ki je dobival Oskarja za, mislim, da High and Mighty, leta 1955, se je zahvalil Straussu, Bachu in tako naprej, drugim velikim klasičnim komponistom. Ne. Grozljivke so narejene, ustvarjene za to minimalistično, konceptualno glasbo. Le redki filmi skušajo pravzaprav dobiti noter to konceptualno dimenzijo glasbe. Recimo, John Carpenter je to lepo nakazal v filmih, za katere je sam komponiral glasbo, to blazno minimalistično. Ampak recimo Slovenci, ne, mislim, za Vinka Globokarja ne, bi bil velik izziv recimo grozljivk, kar se dogaja v Postojnski jami. Ne. Tisti kapniki voda, ki kapla, ne, na to bi on lahko lepo gor te svoje zvoke, to svoje kakofonijo, vse te svoje disonance. Ne. In to bi gotovo, bi rekel, naredili grozljivko dosti bolj atraktivno, kot pa če recimo vrtiš noter, ne vem, neki iPodovsko heavy metalskega, kar običajno zdaj zadnja leta počnejo grozljivke, da bi pravzaprav prikrile to luknje v vsebini. Ne. Glasba, da bi preživela ob koncu 20. stoletja, ne, je morala postati slika. Ne. Stalno je skušala postati slika, ne, tako drugače. Na koncu je pa vendarle postala. S prihodom MTV-ja je glasba postala slika. In kot taka je šla takrat, bi rekel, v novo ofenzivo, v nov boj za samostojnost, neodvisnost, v ta zadnji veliki boj s filmom, da bi se emancipirala, da bi spet postala in tako naprej. Ampak hkrati je pa morala, kot sem rekel, morala je prevzeti vizualno podobo. Ne. Če ne bi dobila slike, verjetno, ne,
bi bila šibkejša, ne bi bila tako prepričljiva, kot je. Skratka, glasba rabi film, film rabi glasbo, če tudi je film lahko tudi nem, kot vemo, in tudi glasba je lahko nema po drugi strani. Mislim, to bi bila to je ultimativni koncept, tiste 3 minute tišine. Ampak to je, se pravi, te 3 minute tišine, to 90 minut tišine v grozljivki, ki se dogaja v Postojnski jami, tudi ne bilo slabo, pa lahko mirno podpišete po to tišino Vinka Globoka na koncu. Torej, odpiram debato na to temo. Leon, kaj si mislite o tem prispevku? Kako bi ga komentirali? Ja, mislim, da je v popolnosti zadev bistvo tudi sodobne glasbe. Ne samo, da glasba želi postati film in da nosi s seboj pravzaprav vse nastavke, ki so v filmu še dodatno nadgrajeni. Glasba postane sama filozofija, glasba postane sama religija, glasba sama postane nek svet zase. Tu je 19. stoletje v bistvu še bolj poudarjeno v 20. kot je bilo v 19. Glasba želi, torej veliko sodobne glasbe želi učinkovati samostojno, emancipirano in prevzema vsa izrazila, ki jih poznamo tudi pri drugih umetnostih, tudi nekje s to multimedijskostjo postaja glasba še bolj privržena tej zamisli nekega svojega sveta, torej nekega oddaljenega sveta, ki bi lahko še bolj idealno prikazal vse, kar želi ustvarjalec pokazati. Tako da to, da je vse stremelo k filmu, ne samo k filmu, glasba stremi k samemu življenju. To je ideal avantgarde. Prvih in potem kasnejših avantgard je v sodobni glasbi dejansko oživljen, postaja resničnost, postaja meso. In se popolnoma strinjam s gospodom Štefančičem. Jerica, kako bi recimo primerjala to zdaj z zborovskim svetom? Vse sem v tem članku tudi razmišljala, da glede na to, da včasih to bilo samo po sebi pomembno, da so pač igrali inštrumente, plesali, istočasno še peli, da je to res en tak lep življenjski cikel, zdaj se nekako vračamo nazaj. In se to spet vse te umetnosti medsebojno prepletajo in tudi, kot je gospod Marcel rekel, tole s filmom. Pa bi rekla recimo, da je potem, če se zboru priključi še vizualni element, da je potem ta skladba bolj zanimiva, uspešnejša? Vedno je vse odvisno tudi od skladatelja. Zdaj je odvisno, kako tudi skladatelj to naredi in kako ti kot poustvarjalec to predstaviš, ampak vsekakor zajameš zraven nek medij, ki je vsekakor služi kot neka pestrost oziroma kot nekaj več na odru. Tako da jaz bi rekla, da vsekakor je to en sam plus. No, ampak Bojana, vi pa prav ste tudi delali na tem področju, ste združevali živo glasbo z elektroakustično glasbo, s filmom. Imate vi komentar na to? Jaz bi mogoče nadaljevala iz tega, kar je Jerica povedala. Se pravi, glasba, ki ima zraven vizuale, je seveda lahko na nek način bolj prezentna, zato ker smo enostavno v današnji družbi tudi zelo vizualno orientirani. Mi smo danes od malega učeni, da bolj uporabljamo svoje oči kot ušesa. Tako da iz tega potem izhajajo različne smernice. Bodi si to uporabiš, se pravi svoji umetnosti v prid, da se s tem še razširiš, da imaš večji spekter izraznih sredstev, bodi si, da lahko si zaželiš kontrirati, se pravi, da se hočeš vrniti tisti prvinski glasbi v smislu abstrakcije, čiste glasbe, brez vizuali kakršnih koli, in to so pač različni poli in različni pristopi, ki vsi danes sobivajo. Tako kot nas biva toliko različnih duš in vsak rabi nekaj zase. In tudi kot skladatelj nisi zmeraj pri istem, imaš tudi svoje neke cikle, kdaj ti ustreza en pristop, kdaj pa drugi.
sem imela samo eno vmes, če služi medij sam kot neko polnilo zraven, je spet tu vprašanje, ali je res nekaj, kar skladbo še dodatno razširje razlika, ne? V okviru zadnje edicije festivala Slovent je bil predstavljen skladatelj Vinko Globokar. Poglejmo si njegovo izjavo. Kaj se je zgodilo v Sloveniji? Po vojni je ta, bi rekel, duh nerevolucionarni, ker so res partizani tukaj bili, ampak jih ni zanimalo. In so pri društvu skladateljev samo zase skrbeli, to se pravi pisati. In je bil zelo srečen, moja skladba je narejen, ampak niso nikoli razumeli, da je treba, če en nov jezik iznajdeš, moraš tudi pedagoško delovati. In tukaj je bila totalna tema. Takrat se je veliko govoril pred leti, za komunizem se ni nič dalo narediti. Ampak v Zagrebu se je bil komunizem in 63. leta so zgradili enih par muzikologov najvažnejši festival na svetu v 20 letih. Ni bilo enega komponista serioznega, ki ne bi skozi Zagreb šel. To je en dokaz. Tukaj je bila pa tema. Zaprav bi rekel, da letalo avantgarde, zato ker je bila megla v Ljubljani, je pristal v Zagrebu. Bi radi kaj komentirali na te misli Vinka Globokarja? Ja, to je ena priljubljena izjava Vinkova. Vsekakor pač nekako ne bom oporekala, raje se bom nekako zazrla v prihodnost in ker tukaj imamo pač še drugi trikotnik, triangel, razen tistega, ki ga je Jelica prej omenila, in sicer ustvarjalec, potem neke organizacije, neke koncertne hiše, zavodi, ki skrbijo za to produkcijo in publiko, ne. In ko bo tukaj bolj se povezalo, bolj zaživelo, če bomo tukaj bolj usmerjeni k srcem in ne toliko k financam, se bo še zelo veliko zgodilo, ne. To lahko povzamem tudi iz tujine, dejansko je pač, če se tule naročijo nova dela in jih potem ali orkestri, zbori, razni inštrumentalisti predstavijo v tujini, je to tisti ključ, ki pač daje seveda ustvarjalcem v bazi seveda kruh, ampak predvsem to, da se lahko glasba razvija naprej in da tudi, če je bolj poznana ta naša glasba, ki je izredno kvalitetna, mi imamo izredno močne glasbenike pri nas, tudi seveda ne nazadnje v tujini. Jaz bi se pridružil, ne bi bil tako, se v bistvu spravljiv z Globokarjem, ker v končni fazi tudi Nemčija, pa je veliko več, ima 2 ali 3 festivale. Tako da je bil v Jugoslaviji, ki je bila precej manjša, en tak festival, kot je bil v Zagrebu, potem je bila še Opatija, potem so bili še festival Radenci. Jaz mislim, da niti ni bil problem v tem, da se to ni slišalo. Problem je bil tako kot danes. Jaz mislim, da predvsem v šolstvu. Da kot je danes ponavadi, torej v politiki, desna roka ne ve, kaj dela leva in visoko šolstvo nima nobenega vpliva na nizko, torej na primarno stopnjo. In otroci seveda v takem okolju ne dobijo informacij o tem, ne samo otroci, tudi pedagogi ne dobivajo informacij, ki so nujno potrebne za življenje, za to življenje, ki ga nekje živi vsaka glasba med ustvarjalcem, poustvarjalcem in pa poslušalcem. Se pravi, ta komunikacijska veriga je to ključnega pomena. In tu, ja, je v bistvu treba skrbeti, da se ta pretok odvija, da to poteka. Kaj bi predlagali recimo za en tak prvi korak, če bi se nekdo želel spoznati s to glasbo? Kam naj se obrne? Bojana.
Jaz mislim, da najprej treba poiskati to glasbo v sebi, ne? Ker mi vsi smo ljudje narave, bitja ritma, bitja glasbe. In jaz svojim učencem v šoli sem imela navado reči, recimo, pejte na en grip, pa poslušajte, kaj slišite. Zvoki, ki jih slišimo v naravi, so lahko potencialno izrazno sredstvo. Tako da mislim, da je v naravi, pa dobro, to je danes ta naša urbanizirana narava, v bistvu, ker v Sloveniji nisem našla točke, kjer ne bi vsaj letalo nad tabo letelo skozi koridora. Se pravi, da imamo že kjerkoli v okolju prvi stik lahko z enim drugačnim poslušanjem, če se le temu odpremo svojim notranjim ušesom. Vse iz tega izhaja tudi, jaz sem razmišljala predvsem tudi pri sebi in pri ljudeh je, ne vem, moja želja predvsem to iz samega spoštovanja tudi do vseh umetnikov, ki se s tem ukvarjajo, da pri sebi najprej se zaustaviš že samo v tem procesu, ko nekako sodiš neke stvari, ki jih mogoče niti ne poznaš. In mislim, če vsak pri tem nekaj naredi, tudi vsi učitelji, tudi vsi, ki se s tem kakorkoli ukvarjajo, ali pa tisti, ki se ne, mislim, da s tem že veliko narediš. Se pravi, da ne sodiš, da enostavno pač ne rečeš, sodobna glasba je pa taka, pa taka, pa taka, ampak enostavno si tiho in ali če te zanima, poskušaš kaj najti, se imamo toliko teh možnosti, kjer lahko poslušaš, ali pa enostavno zajeziš ta predsodek, ki je res precej močen, s tem, da enostavno pri sebi razčistiš neke stvari, oziroma da ne sodiš nečesa, česar ne poznaš. Bi se zelo strinjal. Glasbo je mogoče slišati na mnogih mestih, danes tudi možnosti ogromno. Je pa ta odnos do tega, kar se sliši in pa nekje, jaz mislim, da tudi strpnost pri komuniciranju razlik, ki obstajajo, tista, na katero kaže nekaj spomniti, da je tudi ta del ene kulture in glasba je na vsak način del neke splošne kulture. S to mislijo bi sklenila našo oddajo. Rada bi se zahvalila gostom, gledalcem in gledalkam. Do prihodnjič pa nasvidenje.